Z novo urednico številne novosti v programu Radia Celje. V Rimskih Toplicah iztirila 2 vagona madžarskega potniškega vlaka. V Celjskem mestnem parku vsak teden organizirajo brezplačno vadbo joge. Slovenke drugi del domačega evropskega prvenstva začele z visoko zmago proti Nizozemski. Dober dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Radio Celje je eden najstarejših regijskih medijev, saj se ponaša z več kot 65-letno tradicijo. Po prihodu novih lastnikov in nove odgovorne urednice v teh dneh dobiva novo programsko podobo. Po besedah odgovornih bodo novosti v regijski medijski prostor prinesle še več napredka, hkrati pa obljubljajo, da bodo ostali zvesti lokalni informaciji in okolju, v katerem uspešno delujejo že vsa ta leta. Napredek in razvoj sta danes nujno potrebna za krepitev sodelovanja, uspešnega delovanja in nastopanja na trgu, tudi medijskem. Radio Celje tako v teh dneh dobiva novo programsko podobo, ki bo sicer zahtevala nekaj prilagajanja. Ja, spremembe so vedno dobrodošle, ker jih za takšne moramo vzeti, če so seveda dobronamerne. Zdaj spremembe na Radiu Celje ne pomenijo nič slabega, pravzaprav smo s temi spremembami, se mi zdi, malo zbudili spet ljudi iz nekega udobnega spanca. Praktično vsebine ne manjkajo, celo dodali smo jih več s tem, da so nekoliko bolj razpršene, se pravi, da jih ljudje lahko večkrat slišijo. A ne glede na novosti in širino programa, lokalno še vedno ostaja na prvem mestu. Lokalna informacija je bila, kar se Radia Celje tiče, vedno na prvem mestu in tako tudi ostaja zdaj. Naši novinarji, se pravi, ker smo še vedno pod eno streho, Novi tednik in Radio Celje, se trudijo nekako čim prej informacijo tudi potem spraviti do radijskega etra, tako da absolutno poslušalci ne bodo ostali brez najpomembnejših trenutnih aktualnih informacij na lokalnem območju. Radio Celje je radio s tradicijo, absolutno pa je treba radio dati med ljudi tako preko etra kot tudi zunaj. Radio Celje se bo predstavljal tudi na terenih, skratka lokalna skupnost še vedno se povezoval v njo, mogoče še bolj kot do zdaj. Zagotovo, radio že dolgo časa ni več samo nek zvok, ki ga slišiš oziroma poslušaš preko radia, bodi si v avtu, doma ali v službi. Radio je že dolgo časa tudi slika oziroma neka stvar, ki jo potem vidiš tudi v živo na ulici, bodi si ali so to speakerji, kot rečemo mi, oziroma voditeljih, ki jih slišite na televiziji. Tukaj so tudi že omrežja, ki ponujajo razne fotografije in v bistvu skoraj da ne že zasebno življenje določenih ljudi, ki jih lahko praktično na vsakem koraku tudi preverjamo. Ja, absolutno bomo na terenu in prav je, da ljudje vedo, da smo še vedno tukaj za njih in da tudi majčkeno spremenjeno glasbeno vsebino želimo nekako dajati vtis, da smo modern radio, da gremo v korak s časom, ker je to danes nujno potrebno, če želimo nekako ne samo napredovati, ampak pravzaprav tudi konkurirati ostalim radijskim postajam. Katere so morda tiste ključne stvari, ki so se spremenile v etru, ki jih bodo morali poslušalci vzeti za svoje oziroma jih prepoznati? Od informacije do glasbe, do vseh ostalih zadev, konec koncev tudi samega voditelja programa. Tukaj je zelo pomemben celoten paket. Vse mora nekako štimati, po domače rečeno, vse mora iti z roko v roki in pa seveda najbolj poglaviten je tukaj poslušalec. Poslušalec je tisti, ki nam največ pomeni in poslušalec je tisti, ki se mu moramo približati in z glasbo in z vsebino in z voditeljskim znanjem, se pravi s tistimi ljudmi, ki sedijo pred mikrofonom, ker le tako bomo lahko nekako živeli v sinergiji tudi z našimi poslušalci. Mi smo njihov sopotnik v avtu, mi smo njihov sodelavec v službi, mi smo konec koncev njihov prijatelj doma na terasi, tako da absolutno v tej smeri Radio Celje še naprej. Radio Celje deluje v sklopu medijske hiše Novi tednik in Radio Celje. Poleg dolge radijske tradicije, medijska hiša uspešno deluje tudi na časopisnem področju in skupaj se bodo, kot medijska hiša s časopisno in radijsko dejavnostjo, še naprej trudili biti zvesti svojim poslušalcem in bralcem.
Na železniški postaji Rimske Toplice sta včeraj iztirila dva madžarska vagona mednarodnega potniškega vlaka, ki je vozil na relaciji Ljubljana-Budimpešta. Na vagonih je bilo okoli 130 potnikov, večinoma so bili tuji študenti. V nesreči se je lažje poškodovala ena potnica, ki pa ni poiskala zdravniške pomoči. Za vse potnike je bil po iztirjenju vlaka organiziran avtobusni prevoz. Zaradi nesreče je bila železniška proga proti Celju oziroma Mariboru zaprta večji del dneva. Vzrok iztirjenja še ni znan, saj preiskava še poteka, so pa na policijski upravi Celje tujo krivdo že izključili. Strokovnjaki slovenskih železnic, ki so preverili stanje po nesreči, pa so ugotovili, da vzrok nesreče ni bila napaka na infrastrukturi. Po njihovem mnenju je bila napaka najverjetneje na vagonih. Po prvih ocenah materialna škoda znaša okrog $500 000, zanjo pa bo odgovarjal povzročitelj nesreče. Društvo Yoga v vsakdanjem življenju vsak torek v mestnem parku v Celju organizira brezplačno organizirano vadbo joge. V društvu so z odzivom Celjanov izredno zadovoljni, saj se vsak teden vadbe udeleži med 50 in 60 Celjank in Celjanov. Celjsko društvo Yoga v vsakdanjem življenju je eno izmed tovrstnih slovenskih društev, ki poletno vadbo joge izvajajo v parkih in na plažah. Projekt Yoga v vsakdanjem življenju poteka v kar 19 slovenskih mestih in krajih. Svoje ustanovitve v bistvu izvajamo vadbo po različnih programih joge, tako joge za hrbtenico, joga za sproščanje, ta 8-stopenjski sistem joge v vsakdanjem življenju. Tako da imamo tudi letos to vadbo v parku, kjer smo se v bistvu pridružili vsem tem svetovnim prestolnicam, pa prav tako v Sloveniji, na tem nacionalnem nivoju, v vseh teh večjih mestih, kjer pač izvajamo jogo v parku za vse ljudi, da jim približamo tudi jogo in da lahko v bistvu preživijo nek aktiven, prosti čas, da naredijo nekaj dobrega za sebe. Vadba joge v poletnih mesecih v Celju poteka vsak torek med 18. in 19. uro v Celjskem mestnem parku in je brezplačna. V društvu Yoga v vsakdanjem življenju z zadovoljstvom ugotavljajo, da se v organizirano vadbo joge vključuje vedno več ljudi. Od starejših, mlajših, v bistvu vse generacije se nam pridružijo. Tako da pa imamo različni inštruktorji in tudi različne programe. Tako da recimo danes bo bolj poudarek na jogo za hrbtenico, za tako preventivno vadbo proti bolečinam v križu, ledvenem delu, vratnem delu in tako naprej za dobro držo. Strokovnjaki ugotavljajo, da je vadba joge v vsakdanjem življenju univerzalno zdravilo za človeka, ki pripomore k harmoniji telesa, uma in duše in v življenje prinaša celostno zdravje. Drugače pa je v bistvu dobra tako na telesnem nivoju, za prožnost, krepitev mišic, to se pravi tudi za povečanje gibljivosti, za povečanje mišične moči, mišične vzdržljivosti, prav tako ravnotežja, aerobne zmogljivosti in tako naprej. Različne raziskave so pokazale tudi, da gre za neko, pri določenih asanah vplivamo tudi na ta sistem želez z notranjim izločanjem za uravnoteženo delovanje. Tako da ima res ta kompleksen vpliv na celo telo, tudi na možganske centre, tudi sproščanje. Zdaj so različne vaje od jogijskih asan, to se pravi telesnih vaj, položajev, do jogijskega načina dihanja, do vaj meditacije, vaj relaksacije, sproščanja, neke globoke tehnike sproščanja. Sploh glede na to, da je nek sodoben človek non-stop v stresu, je fino, da se včasih znamo tudi zaustaviti, sprostiti, narediti nekaj dobrega za sebe. Tako da v bistvu imamo cel tak sklop. Ni pa sam na telesnem nivoju, seveda tudi tisto, ko hoče tudi lahko dela na sebi, tako na duhovnem in konec koncev tudi čustvenem, mentalnem nivoju, da se znamo umiriti, uravnotežiti. Udeleženci vadbe joge v Celjskem mestnem parku imajo z ukvarjanjem z jogo pozitivne izkušnje. Jaz sem začela pred kakimi 4 leti. Navdušila sem se na morju, malo sem poskusila in ugotovila, da je to, kar mi ustreza, ker se umirim, sprostim. Imamo čudovite inštruktorje, nam dajo kakšne napotke, tudi življenjske, ne samo za vadbo. In ker joga temelji na nenasilju,
mi je to nekako pri srcu. Ne? Nasilje predvsem do svojega telesa, tudi če si starejši, slabše gibljiv, lahko sodeluješ na tej vadbi, ker dejansko je prilagojena vsakomur. Zato se pa tudi imenuje joga v vsakdanjem življenju. Tako da priporočam, ne glede na starost, spol in zdravstveno stanje. Joga je meni dala ogromen, jaz se že kar vrsto let ukvarjam z jogo, prinesla mi je pa predvsem eno življenjsko širino, poleg vsega telesnega, tudi neko duhovno prebojenje, bom rekel. In ogromno mi je joga dala. Ne. Zelo pri jogi jaz sem opazil to, da malo napora je treba vložiti v jogo, pa dobiš veliko povrnjenega nazaj. Ne. Ogromno dobiš nazaj. Joga v vsakdanjem življenju je v svetu eden najbolj priznanih in uveljavljenih sistemov vadbe tradicionalne izvorne joge. Danes jo preko 130 učiteljev prostovoljcev z mednarodnim certifikatom aktivno izvaja v 91 krajih po vsej Sloveniji. Slovenska ženska kadetska reprezentanca rokometna je drugi del domačega evropskega prvenstva začela z visoko zmago proti Nizozemski. Izbranke selektorja Borisa Čuka so zmagale s kar 30-19 in tako storile velik korak k osvojitvi prvega mesta v skupini 4, s čimer bi ohranile možnost za osvojitev končnega 9. mesta, ki še vodi na svetovno prvenstvo, ki bo prihodnje leto na Kitajskem. Slovenija je proti Nizozemski odigrala svojo najboljšo tekmo na prvenstvu. Z odlično obrambo in izjemno razpoloženo vratarko Karin Kuralt, ki je zaustavila kar 17 nizozemskih strelov, so Slovenke povsem onemogočile Nizozemke, ki so v drugem polčasu potek stvari skušale spremeniti tudi z agresivno obrambo po celem igrišču. Vendar se je tudi v teh minutah prednost Slovenije le še povečevala. Težko bi bilo biti nezadovoljen po takšni predstavi, vendar smo se na Nizozemsko dobro pripravili. In tukaj moram izpostaviti delo trenerja Aleksandra Lapajneta in gospoda Legnarja, ki sta prvo z video analizo analizirala igro Nizozemske in potem že na prvih treningih oziroma v prostem dnevu in na treningu danes zjutraj smo natančno delali to, kar bi morali danes delati. In to se je izkazalo potem na tekmi za pravilno. Seveda nas je pa vsem skupaj potem držala v rokah spet izredna vratarka, ker kar je obrambi ušlo, je pač ona obranila, tako da je držala stalno moralo na zelo visoki ravni. Položaj je zelo dober, še predvsem tudi zaradi gole razlike, ki je pomembna. Vendar mi se bomo veselili še eno uro, potem pa gremo takoj na tla in da se pripravimo na Portugalsko. Mi smo se borili vse smo dali vse od sebe, 100%, vse smo dali vse od sebe, ena za vse in vse za eno. Slovenija je v skupini 4, zdaj 4 točkami na prvem mestu. Nocoj ob 19. bodo Slovenke v Golovcu odigrale še drugo tekmo drugega dela prvenstva, nasproti pa jim bodo stale Portugalke. Te so včeraj premagale Črno goro. Že danes večer bomo še enkrat predelali posnetke in tako da jutri zjutraj na treningu spet se potrudimo, da potem odrealiziramo še to zadnjo tekmo, tako kot je potrebno. Kakšna reprezentanca je Portugalska, kaj ste doslej videli? Portugalska je podobna reprezentanca kot Nizozemska. To ni, da je ena boljša ali ne. To imaš tekme, kot ti gre in kot ti ne gre. Oni imajo 3 igralke, ki imajo top v roki in če jih bomo pustili, da se bodo razigrale, nam ne bo lahko. Ne. Tako da bo spet ta glavni fokus na igri v obrambi. Igra v obrambi je osnova za vse. Tudi danes je bila igra v obrambi. Pripravljeni smo bili pa tudi na njihovo globoko obrambo in smo zato imeli protiorožje in smo ga na srečo še mi izkoristili. Niso lahke, mi bomo spet pokazali našo najboljšo igro, dali bomo vse od sebe in ja, upam, da bo ponovno tak rezultat ali podoben.
Po zmagi proti Nizozemski je jasno, da Slovenke ostajajo v igri za osvojitev 9. mesta, ki prihodnje leto prinaša nastop na svetovnem prvenstvu. Sigurno je to cilj, to je velik cilj, to je za nas zlata medalja, če bi dosegli ta cilj. Vendar gremo spet počasi, zdaj moramo prespati to tekmo oziroma že razmišljati o Portugalski in jutri iti z enako energijo na Portugalsko. Mi se bomo potrudili, dali vse od sebe, da dosežemo ta cilj in se drugo leto uvrstimo na svetovno prvenstvo na Kitajskem. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem sredi dneva in popoldne bodo plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale tudi v noč. Pihal bo veter vzhodnih smeri. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 20, ob morju 22, najvišje dnevne v severozahodni Sloveniji okoli 22, drugod od 24 do 28, ob morju do 30 stopinj Celzija. V petek bo po večini sončno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla ali nizka oblačnost, v soboto pa bo jasno in vroče. Toliko v naši današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.